Ja, tole so bili legendarni Čuki in sicer drugi predlog dneva za hit dneva. Nama za Ido studio pa so se že pridružili mladi, nadobudni filmski umetniki, lahko temu rečemo. Ja. Sanela Metovski, Anže Kravanja in pa Denis Dobaš. Dobro jutro, živjo. Dobro jutro. Dobro jutro vsem trem. Je bilo težko vstati? Pa ne, malo, malo. Pravijo, da mladi radi spijo. Stori. No, pa vseeno, takole, nekako bi želeli, da se na začetku, če bi vas vprašali, predstavite na kratko v dveh stavkih, pa mogoče kar začnemo pri Sanelu. Jaz sem Sanela Metovski, prihajam iz okolice Vrhnike. Ne študiram, ampak delam, pa zelo rad imam pač filme, s tem se najraje ukvarjam. Anže? Jaz sem Anže Kravanja, tudi iz okolice Vrhnike, tako kot Sani. Študiram računalništvo in informatiko, tretji letnik, enako pa pač nas druži do filmov pač ljubezen. Žal, jaz sem Denis Dobraš, star sem 21 let, trenutno delam v Simobilu. Imam željo do igralstva, rad bi nekaj v tem delu, ali pa pred kamerami. No, ravno zato smo vas povabili v studio, namreč naredili ste en odličen triler za nek film, pa če lahko malo več poveš, kako je to nastalo, kako ste do te ideje prišli skupaj, eden? Ja, pač ideja je pač bila prva samo za film, ne. Sem napisal pač scenarij in pač film se je posnel, pa vse to, o tem lahko malo kasneje povemo kaj, ampak za trailer je pa pač bilo tako, ne, pač meni so traileri zelo všeč, Žetu tudi. In pač sva rekla, da bo to predstavljeno na malo drugačen način. Ljudem pač, čeprav je kratek film, pokazati pač ta naš napovednik. In spol sva si vzela čas lepo na ameriški trailer osnovala, ne na slovenski. In pač, tako je pa to nastalo. Anže, ti si režiser, pa posebne efekte si delal, ne? Postprodukcija, ja, je moj del. Drugač pa sva režirala skupino. V bistvu je Sani malo več celo režirano. Vloga Denisa pa? Sem to, da sem lep, ja. Ti si bej igralec v filmu, ne? Tako je. Kako si se počutil v tej vlogi? Dobro je, zelo zanimivo je, zabavno. Mislim, da je to nekaj, kar mora vsak poskusiti na drugače. Torej, bila je ideja. Ponavadi pa en določen čas mine od ideje do realizacije. Kakšen je bil ta vaš čas, Sanel, mogoče ti? To je zanimivo pač. Jaz v bistvu to idejo sem imel prvotno že recimo da 2 leti, ampak pol sem pa prebral en stavk v eni kritiki, kjer je Hitchcock, Alfred Hitchcock, en režiser, rekel, da je napetost takrat, kad ti gledaš dva, ki igrata poker in je bomba pod mizo, ne pa takrat, kad nekaj eksplodira. In takrat sem si jaz zamislil dva, ki igrata poker in sem iz tega pol izpelil. In v bistvu sem napisal scenarij v 2 urah in čez en mesec smo že snemali. To pa je fascinantno, ne? Sem kar ostala brez besed. Kaj pa recimo, mogoče nismo še povejali, a ste že prej bili prijatelji, ste se spoznali, kako je to nastalo? Ja, jaz pa on sva bila sošolca že iz osnovne šole. Njega sem pa spoznal ne, niso bili sošolci, no, paralelka. Ja, iz srednje šole. Kje ste pa samo to lokacijo najdel, ki ste snemali ta trailer, napovednik? Kje ste to najdeli, to lokacijo, ena stara hiša, bom to pol videl v trailerju? Tisto staro hišo lahko Denis pove, kako smo jo najdeli. V bistvu smo se pelali po različnih lokacijah, pa tako malo iskali, pa pač, kar je najbolj prišlo, smo tisto vzeli, ne. Kako ste pa dobili to idejo, da ravno neka hiša, ki je še v gradnji, recimo, da mogoče izstopa ven iz tega napovednika, kako ste se to domislili? Drugač, v originalnem scenariju je bila samo hiša, pač navadna, nezapuščena. Pol pa, ker pač nismo mogli dobiti nikjer take hiše, smo rekli, bomo nekaj zapuščenega najdeli, ne? Ampak tudi te zapuščene hiše nimajo svetlobe, ker so ponavadi zaprte. Mi pa reflektorja nismo imeli, pač ni denarja za reflektorja in smo zato pol to hišo najdeli, velike svetlobe noter, pa še bila je tako lepo postavljena, da se da posneti pač neko streljanje noter. No, je začel ravno pravo, kot bi vedel, kaj bomo vprašali, oprema. Praviš, da niste imeli reflektorja. Kaj pa ostale stvari? Kamera? Kamera je ostali vas audiovizualni material. Ja, v bistvu smo na opremi zelo tanki, imamo pač to kamero, recimo da pol profesionalno, imamo stojalo in za tisto pokrsteno smo najdeli recimo da en reflektor, ampak vse ostalo pač nimamo, ne. Tako da smo pač se znajdeli, kakor se je dal in improvizirali. Ja, improvizirali. Kako ti je prijatelj posebne efekte naredil? S čim, recimo, si že prej to delal? Se ukvarjam že nekaj časa in pač
sem samo uk in preko interneta sem se naučil in pač nadgrajeval svoje znanje z vsakim projektom, ki je prišel. In... Ampak z večjo opremo, z boljšo opremo se da ziha narediti še boljše. No, sigurno. Ja, seveda za to, da se človek nekaj spomne, ga nekaj pač spodbudi, tako kot si prej rekel, kaj te je spodbudilo, ampak zdaj pa sama vsebina filma. Kako si jo ti recimo danes kot igralec sprejel? Najprej sem mislil, da bo tako zelo zahtevno, no, ampak pač skozi ta film med snemanjem, ti gli tako Sanel pomaga, ti daje napotke, v bistvu oba pomagata, ne, tako da... Jom rekel, če ne bilo njih, bi mi bilo težko, no, ampak smo močjo ogreja, ne. Ampak bi jaz rekel, da je ta film, ki ga bomo tudi videli, oziroma če nekaj časa, primerno, da si ga treba večkrat ogledati. Zakaj? Zato, ker je na tak način povedana zgodba, da moraš spremljati detajle. In zdaj, danes pač gledalci ne gledajo tog detajlov, ampak pač video, recimo, eni bo videli streljanje in bo to všeč. Eni bo videli eno stvar, pa jim bo ta všeč, ampak da ti razumeš, kaj je v bistvu film hotel povedati, boš pomogel vse detajle pogledati. Pa si želel pravzaprav, da je ta film nekaj takega, kar v človeku spodbudi neko razmišljanje, neko vprašanje, kaj je želel avtor s tem povedati. Ja, hotel sem, da pač po koncu filma se vprašajo, ok, nisem razumel, zato bom še enkrat pogledal, kaj točen je sploh. Zato, ker zgodba na začetku zgleda preprosta, pol pa, ker se scene razvijajo, pa ne veš več, kaj točno se dogaja. Ne? Kaj pa, mogoče za to vprašanje, Anže, se ti zdi kvaliteta trailerja oziroma napovednikov pri nas dovolj dobra, kakovostna? Zelo malih je namreč, ne? Zelo malih je, to je res, pa tudi ni filmov veliko. So sigurno nekateri čisto v redu, nekateri pač tudi ne toliko, ne? Nasploh, no, se mi zdi, da mogoče se niti toliko ne posvetijo trailerjem, ne? Mislim. Ne promovirajo toliko teh napovednikov, kakor recimo v tujini pa... Ja, dobro, tujini je sploh drugač, ker so poveš trailerjev in tako. Ampak, ja. Denis, rekel si, da študiraš. Kaj študiraš? A ne, delaš v... Delam v Simobilu, ja. A ti je prišla na misel mogoče ideja, da bi ob delu študiral igralstvo? Nekaj sem hotel iti, ja, na AGRFT, sam... V bistvu sem še študent za enkrat, malo delam. Preveč. Ja, sem hotel iti na AGRFT, sem, je tako, jaz mislim, da imajo take neke norme, ki je malo težko zadovoljiti, no. Ne bom rekel, da ne bom probal, ampak bomo videli, no. Bomo videli, je rekel. Ja. Pa dajmo zdaj pogledati ta trailerček vsi skupaj, pa bomo potem še malce pokomentirali, verjetno vas že zanima, kako zgleda in da ne bomo samo govorili, poglejte si. This is your target. $500,000. This guy's worth $500,000? Are you kidding me?